Sedel je poleg gramofona in poslušal drobno prasketanje v zvočniku. Plošča se je že odvrtela in igla se je sukala po zadnji prazni neskončnosti. Zaljubljene besede in nežne melodije z ene maminih plošč so se razblinile nekje pod kuhinjskim stropom. V prostoru je vladala tišina. Na kuhinjskem pultu, v kotu, so bile poleg gramofona še 4 lončene posode s pokrovi. V njih so bili sladkor, kava, moka in krušne drobtinice. In ravno tam, čisto zraven, je sedel deček. Z rokami je objemal kolena in strmel v vročico gramofona. Plošča se je vrtela in vedel je, da se bo vrtela še ure. Ja, če bi pazljivo dvignil ročico in jo odmaknil v levo, takrat bi mehanizem glasno škrtnil in izključil gramofon. Tega ni maral storiti. Ni maral prekiniti goste tišine, ki je napolnila prostor. V kotu poleg gramofona je bilo temačno, a ne tesnobno. Zunaj se je hitro oblačilo. Južni veter je z morja nosil temne in težke oblake in dečku poleg molčečega gramofona se je zdelo, da se pospešeno večeri. Z velikim zanimanjem je opazoval, kako je bilo v kuhinji iz minute v minuto bolj temno. Zelene police in svetlorjavi predali so temneli in se oddaljevali. Pogledal je na steno in zagledal dedovo stensko uro. Šele pogled na njo je prebudil tudi tiktakanje. Bilo je komaj slišno in temu se je deček sprva čudil, a kmalu je začutil, da je prostor, ki ga je porajalo enakomerno pokljanje gramofonske igle v zvočniku gramofona, gostejši, globlji. Povsem ga je posrkal vase. Z avtomobilom se je spuščal po ovinkasti cesti v morsko mesto. Vračal se je iz sosednjega mesta, v katerem je po popoldnevih poučeval glasbo. Že nekaj ur prej je skozi okno svoje učilnice, ki je gledalo na mestni trg, opazoval spremenljivo vreme, zelo neobičajno za ta letni čas. Med vožnjo proti domu pa je ugotovil, da se bo najbrž še poslabšalo. To ga sploh ni motilo. Gosti nevihtni oblaki so zagrnili nebo, le na zahodu in daleč na severovzhodu je bilo nekaj jasne modrine. Sonce je skozi razpoko na zahodu osveteljevalo pokrajino. Zaradi nizkih oblakov so se oranžni sončni žarki odbijali in vse skupaj je delovalo kot neposrečeno osvetljena maketa. Skozi umazano vetrovransko steklo je opazoval fige in kanele, kako se s pobočjem spuščajo v kovinku, ob katerem je v jarku rasla robida. Zgodnje poletje jih je pobarvalo močno, življenja polno zeleno. Ravno je zapeljal v ovinek. Vodoravni sončni žarki z zahoda so se v ognjeni barvi zažirali v zelenilo pobočja. Ognjeno zelena, redka, je pomislil. Temno modro razburkano morje se je na levi ob vznožju pobočja poigravalo z belo ribiško ladjico, ki se je s polno močjo le počasi približevala pristanišču. Plula je skoraj proti vetru, kakšnih 30 stopinj vzhodno in za seboj je puščala dolgo, belo sled. Vznemirjeni galebi so se borili z naraščajočim vetrom in v nepravilnih krogih so krožili za njo. V kotu pri gramofonu se je stemnilo. Deček je skočil z kuhinjske police in stopil k oknu. Naslonil se je na okensko polico in pogledal na trg. Veter je spodaj na kamniti ploščadi vrtinčil prah. Dvigoval ga je skupaj z ovojnim papirčkom bazuke. Radovedno je opazoval vratolomno vrtinčenje modro-bele rdečega papirčka. Nekaj otrok se je spodaj na trgu še vedno igralo z žogo in slišati je bilo zaskrbljenega glasove mam, ki so jih klicale domov. Gručica na trgu se je počasi redčila. Svetloba je postajala vedno bolj kovinska. Veter je že tulil okoli vogalov, prevlačal smetnjake in treskal s polknicami v obmelu. Kljub vsemu pa je še vedno razločno slišal prasketanje gramofonske igle na njeni neskončni poti.
Nagnil se je skozi okno in potegnil polkna skupaj. Ko jih je zaprl, se je kuhinja zavila v mrak. Hotel je stopiti k stikalu in prižgati luč, a je otrpnil. Nekaj je pritegnilo njegovo pozornost. Nekaj, kar je bilo podobno zvoku. Prisluhnil je. Sonce je osvetljevalo armaturno ploščo in njegove roke na volanu. Očaran nad barvami je vozil počasi. Nizki sončni žarki so vdihnili prašni notranjosti avtomobila zlato patino. Spominjala ga je na kabino čolna, katerega lastnik ga je še kot otroka vozil na ribolov. Tam je prvič zagledal po zlato, ki jo večerno sonce pričara na zaprešenih šipah. Dvignil je pogled in pogledal ven. Svetleče bela lisa na modrem morju, ognjeno zelene krošnje in trava, veter, ki jasni pogled vse do Dolomitov. Vse to ga je navduševalo. Zapeljal je na obcestno postajališče in stopil. Hotel je začutiti veter, njegovo moč, hotel je vdihniti zrak, ki se je nad morjem navzel soli, okusiti mlado poletje. Ko je takole stal na postajališču ob cesti, ga je nekaj prešinilo. Slika. Okrušek spomina na davno nevihto. Lebežen hip. Razporek na zahodu so prekrili oblaki in sonce je izginilo. Oblaki so se še bolj spustili in bilo je, kot da bo vsak hip začelo deževati. Bela ribiška ladjica je ravno vplula v zavetje pristanišča. Mrak v kuhinji je le še povečal moč prostora, v katerega ga je zapredlo enakomerno prasketanje gramofonske igre. Čutil ga je že povsem telesno. Drobno pokljanje se je zlilo z ritmom njegovega srca. Počutil se je povsem varnega, nekako nedosegljivega, skoraj popolnoma mirnega. Toda bilo je še nekaj. Še nekaj je zaznal, nekaj v podplatih, spodaj, nižje od varnega sukanja gramofonske igre. Kot nekakšni tresljaji, udarci. Zvok ga je posrkal v klet. Barbaduje je v pol mraku svoje kleti izdeloval ribiški čoln, majhno baterino. Dolgo je zbiral primeren les in ko je imel dovolj hrasta in breska za rebra, dovolj borovih desk za oplato in palubo, ter 2 dovolj dolgi bukovi debli za vesla, se je lotil dela. Povsem brez načrta. Imel je nekaj šablon in v glavi do zadnje potankosti domišljeno sliko. Udarci lesenega bata po dletu, stok ročne žage in porajajoča se oblika, obrisi čovna, nastajajoči počasi, z ljubeznijo moža, ki se za vso zimo zapre v klet in zamaknjen pusti, da mu čip ugasne v usti. Mož, ki z dlanjo boža leseno hrastovo desko, iz katere bo naredil trdna rebra svoje bateline in v sebi že čuti, kako se bo obnašala na morju. Veter je postal nestanoviten in čutiti je bilo, da se bo obrnil. Podil se je zdaj sem da tja, kakor da se ne more odločiti. Morje pod njim je spreminjalo barvo. Iz modre se je prelivalo v kovinsko sivo, bledo zeleno. Vlagoma je veter postal top, južen in v zraku je dišalo po vlagi. Čutil je napetost. Le še nekaj minut, morda 5, in ulilo se bo. Ozoril se je po zalivu. Na morju ni bilo nikogar. Le sredi zaliva je bilo zasidranih nekaj časocejank, ki so čakale na privez. Povsem mirne so se zgubljali v sivini strinjajočih se oblakov. Še pred 10 minutami je bilo vse ovito v svetlobo. Palube oddaljenih časocejank so se kopale v pozlati večernega sonca. Sam pa je stal ob avtomobilu, opazoval belo ribiško ladjico in slutil nevihto. Prve kaplje so težke in hitre, padale na travo, šumele v krošnjah in topo bobnele po strehi avtomobila. V mraku kuhinje in v zavetju prasketajoče igle so se dečku porajale slike. Klet, polna lesenih zabojev, desk, mrež in pletenih bokobranov. Barbaduje s svojim palcem, ki je smešno izmaličen, vedno
vedno pritegoval dečkovo pozornost. Čoln in še nekaj. Nekaj, kar je bilo morda skrito v senčnih kotičkih kleti. Nekaj, kar je povezovalo vse skupaj. Vrtinčenje prahu na trgu, otroška igra pred nevihto, klici iz ulic, rjavo-zelena kuhinja, oranžen premični lestenec, gramofon v kotu, godba na pihala, dolga in vroča poletja, februarska burja. Vse se je zlilo v en sam okvir, v en sam privez. Deček ni vedel, kaj to je, ni vedel, kaj bi s tem, le s seboj je lahko vzel. Tik pred nevihto se je vse zgostilo, spremenilo se je v kapljico jantarja, ta pa se je naselila nekje na robu dečkovega sveta. Začelo je deževati. Prve težke kaplje so zamenjale manjše, a bilo jih je vedno več. Bil je že precej premočen, ko se je spravil v avto. Bobnenje kabel po strehi avtomobila ga je pomirjalo. Spustil je naslonjalo in se predstavil v udoben, na pol ležeč položaj. Z rokama se je prijel zatilnik in prekril kolen. V daljavi je zamolklo grmelo. Upal je, da se nevihta pomika proti njemu, zaprl je oči in se prepustil poslušanju zvokov, ki so bili zanj že mnogo let nekaj posebnega. Popolnoma miren se jim je predajal in čutil je, da ga odnaša. Nekam upal se na rob budnosti. V hipu, ko je začutil, da se je kapljica jantarja usadila van, je odprl oči. Bleda svetloba je pronicala skozi zaprta okna in risala črte na tla. Stal je tam med črtami in pravzaprav sploh ni vedel, kaj bi. Dedova ura na steni je molčala. Oziral se je naokoli. Nad sestričino pisalno mizo je bil na zid prilepljen šolski urnik, zraven risbica. Na tleh ob pisalni mizi je zagledal svojo rjavo šolsko torbo. Na kuhinjski mizi ob steni je bila leposoda za sadje. Na polici, tik za kuhinjskimi vrati, pa kupa razmetanih papirjev. Začutil je pritisk na prsih, kot da bi se nekje visoko nad strehami hiš odprl ogromen zaklep, kot da bi se razčesnil oblak. Potem je zagrmelo, tako močno, da so zacigljali kozarci v vitrini. In sikanje strele je cefralo na elektreni zrak. Trenutek tišine mu je še bolj razporil od strahu razširjene oči. V hipu, ko je treščilo in razklalo cipreso na bližnjem griču, je že tekel po lastnem stopnišču na ulico in k sosedom. Tam se je sestrica igrala s sosedovo hčerko. Nevihta se je približevala. Obrnila se je v pravo smer. Sunki vetra so butali ob avtomobil. Za hip se je zdramil in pogledal okoli sebe. Deževalo je vse močneje, kmalu sploh ni mogel več videti skozi vetrobransko steklo. Dežne kaplje in voda, ki se je zlivala s strehe avtomobila, so povsem zastrle pogled. Skozi stransko okno je videl rjavi potek, ki je ob cesti nosil potrgano listje in odlomljene veje. Na drugi strani pa zelenkasto morje, ki ga je česal močan južni veter. Večerilo se je in luči redkih avtomobilov na obalni cesti so risale dolge sledi na mokro cesto. Ljudje v avtomobilih so prihajali, odhajali, vozili mimo. Žarometi so rezali večer na mnogo svetov. Ni hotel razmišljati o tem. Potem se je naslonil nazaj. Udobno zlepljen je zaprl oči, poslušal besnenje nevihte in čakal. Čakal, da bo, kot že tolikokrat dotlej, zaslišal tiho prasketanje gramofonske igle. Zdaj je vedel, kaj s tem početi.